Živjo, Lucija. Hello. O, super. Ja, lepa frizura, moram reči. Enako. A kje pogrešaš folk? Ja. Dejstvo je, da sem ful zasedena drugač in da nimam časa se blazno videvati z ljudmi, ampak zdaj, ko sem malo več frej, pa ko mi ne dovolijo, da se vidim, zdaj bi pa kar skočila z kože, ne. Tako da rešujem pol to Skype-i, tudi se s kom srečam na 2-3 metre. Je pa fajn, ker živim v takem naselju, ko so take nizke hiške vrstne, ko smo kaj na taka enklava. In gre sosed mimo in čez ograjo malo poklepetaš, tako da se ne počutiš tako zelo samljen. Ful pogrešam folk, ful. Ej, vedno sem se veselil pri tvojih nastopih, ker kjerakoli publika je bila, si jih nasmejala, od otroc do penzionistov in vse vmes. Hvala. Imam tak, sicer probam včasih mehnega bolj naoštrit, ampak v osnovi imam tak humor, da je za vse. Sicer preprečujem, da na stand-up ne voziti otrok. Prosim, ne, ampak še vedno pridejo. Zdaj sem že imela enkrat foro, veš, sem bila žle. V Ribnici, ki sem imela nastope redne, sem očin si to že razlagala. Sem tako, otrok sem spet. Ok, zdaj pa tako. Vi, ki ste pripeljali otroke na stand-up, sem tukaj, da veste. Jaz lahko zdaj pomotoma rečem besede, da je pizda kurat svuk, in potem bo vaš otrok to slišal in bo pes lajal v zadju. Johnny! Tiho. Kukor si začela te besede govoriti, je pa se javo. Pravilno. Kaj, če bi jaz rekla pizda kurat svuk, pol bi otroci slišali pizda kurat svuk. In si samo zapomnili pizda kurat svuk in bi pol v šoli rekli pizda. In to sem ponavljala tako časa, da so vsi otroci si to zapomnili. Tako sem bila žena. A ne, glavno, ja. V zadju ste, by the way, slišali mojega psa, Johna, ki si zdaj pomeril, hvala Bogu. In ni nujno, da ne bo še kaj komentiral. The best, ej. Ja. To je drugač ful dober. A veš, mislim, štekaš ljudi, štekaš kamero, mislim, s tabo je res tukaj fajn, mislim, lepo je nastopati in tudi uživati, ker se uživiš v vloge na tem. Uživiš se v vloge. A to si sama posejapa ali to prije iz igravstva ali kako to, iz kje to izvira? Da se, kar se tiče igravstva, veliko naučiti, ampak mora iz tebe izvirati. To moraš imeti to željo, da to počneš. In zakaj je humor v scajt pre meni? Ker jaz delam tudi za otroke, ste mislili, tista prej zgodba. Ne? Tako da jaz veliko nastopam v otroških predstavah in tam se tudi lepo obnašam, nobenih kletvic. In mi je zelo všeč, da te predstave, ki jih igram, predstave, ali so animacije, ali karkoli, da so primerne tudi za odrasle, da tudi njim ni dolg časa. Ne? Ampak vse pa je mečkem prežeto s humorjem, ne gre drugač. Tako da sem, ne znam drugač, če bom rekla, ker to je en tak moj modus operandi. Veš ono, ker si v puberteti pa hočeš pozornost pa tako. Lih najlepši živiš nisem bila od priloženega razvidno. Potem sem pa še malo vsi tako ofnala, ne. Pa tudi ni šlo skozi, potem sem pa gotovila, da se pa smijo, ko to delam. In pol sem pa začela, znaš, v humor pa tako. In zato pri meni vedno gre v humor. Tudi če sem resna gre v humor, ne pa z vsako ceno. Ja. Je dobro, sam, mislim, znaš pa tudi težke teme. Veš, tudi, ko si mamo, ne, Žaro spremljala, ta zgodba je hard, ne, ampak si je naredila smešno, da smo crkvali tudi v Činčini polet lan. Ja, to je, jaz tudi med frendi se tako pogovarjamo. Da se kakšnih tegov. Moja frendica je raka prebolela, pa smo imeli take forene. Tako da ona je trdila, da ima zdaj dve domače živali, psa in raka. Pa tako veš ono. Pa pol ona meni, recimo, bila pre meni pa videla eno stvar, tak šilček za zelenavo. Ne? Če poznaš, ko našileš korenje, ali pa tako, ful dobro. Ne? No in je rekla, jo, bi to imela. In kad naslednjič prišla, taram, darilo za tvoj rojstni dan. In je rekla, kako? Se še nijem rojska dneva, se ga neče še živa takrat. In čez par dni, ona meni za moj rojsten, ga ima en mesec kasnej, ko ona, torej še bolj kasnej, prinesela ti rojska, zakaj če nijem rojska dneva, ne meni še živa. Te stvari imamo radi, sam jaz sem drugač taka prijazna, zelo delujem na prijazni noti, dajmo se fajn razumeti vsi. In sem pripravljena kakšno stvar pogoltant, redko kdaj ustrajam na svojem za vsako ceno, tako, res sem rada, da se imamo fajn. In tudi stand-up moje, da se imamo fajn. Zato pa črni humor je pa težko, zdaj, občinstvo se je mene navadilo, da se imamo fajn, da je pa črni humor. Ampak
Tudi to je del mene. Tako da sem, da noš mislil, ne, to foro so me izvali, da sem naredila, ne, ko govorim v resnici o pogrebu moje mame. In je bilo ful smešno. In potem sem imela še en nastop čez nekaj cajta in je bila ena, ki je ta nastop prvi gledala zraven. In ko sem rekla, vam še kaj povem, kdo kakšno idejo, pravi nekaj, da je v pogrebu. In potem sem nekje drugje to ponovila. Veš, ko so ljudje, tako so lezel vase, tako počasi iz kadra. Prav ono, au, au. Tako da nisem še najdla najboljšega sistema, kako to podati. Bom trmasta in bom še kdaj. Predvsem pa ne vem, kako začeti tak nastop. To mi ni jasno. Kako? Jaz sem, moji nastopi so take, da jaz pač malo probavam to, pa ono, pa kakšno novo, pa to pa gre skozi, pa ne. Nimam težav s tem, da mora biti prvo, ta recimo perica mora to matematika, prva 3 sekunde mora biti smeh. Nimam potrebe po tem. Ker tudi jaz tak človek sem. Rabim gibalni čas, zakaj ga ne bi imeli skupaj? Seveda je to, se zmanjšuje krajše nastopne. Če imaš dolg nastop, si to lahko prvošil, če pa kratek, 3 minute, pa ne moreš zdaj 3 minute ogrevat se. Pol se takrat drugače postavimo. Ampak smo mi uporabljate počasne začetke in tako se iščemo, pa ni mi jasno, kako začeti nastop. Torej, lepo zdrav, kako ste, kaj? Moja mama umrla, ono. Ok, smo, več, nisem čista, ampak ja, me pa to tak humor zanima. Čisto sem odblodila, zdaj sploh ne vem, kaj sem vprašal. Ne, vse super, vse organski pogovori so tak. Tudi si bila headliner na ženskem večeru in si imela nek črn joke, kot je bil pred to mamo. Prej si imela vse to, no, bi rekel ribič Pepe, ne? Ampak si imela ta nežen humor, ne? Za vse, in so se gospodične tam jokale od smeha, pa ena črna, ki so pa padle dol in si rekla tako, a črno, danes vam je všeč, puf, in si šla na to mamo, ne? Zgodba. Ja, in namreč pred kratkim smo bili na enem rojstnem dnevu in smo bili tako frendi, sem razlagala to zgodbo. Ljudje so se smejali, razen ene, ki me ni poznala, pa je bila malo, joj, malo veš, kako je, ne ve kaj, kjer del dela, kjer del obraza, telesa bi si prekrila od hudega, ampak vmes je bil pa, ne, in zato sem imela v glavi jo in sem jo, ker sem vedela njen kaj zgubiti. Bili so pa za takoj in tudi fajn je šla skozi, ne. Ampak to je bil moment, ki sem ga zagrabila. Ne vem pa, kako si nivico narediti, da bi ta moment sam prišel. A veš. Ja. Mislim pa, fora tem, da to je kar težaven material z njim, da bi odprla, ne? Ampak vse komike v bistvu, to je treba folki razložiti, da pred vsakim nastopom, da v bistvu neke misli urejamo s tem, ko jih govoriš na odru, ne? In tudi kritične stvari, ko so nitko zdaj konec sveta, ampak pač, to je v nas, kot je treba folki povedati, ne? Vse je prav, da se tudi pohecamo in stvari, se nekaj za žaljenje, a ne? Mislim, itak veš, da je ta neka moralna meja, do kje greš, je tvoja, osebna. Jaz če bi govorila take stvari, ki jih Bergante, po moje bi me, ono, kva pa je? On pa jih, ono, vrnem pa je pa lušen, je pa simpatičen pri tem, ne moreš verjeti, ampak pač mu leži, a ne? Tako da, spet sem pozabila, kaj sem jih vprašal. Nič te nisem vprašal, ker je pogovor. Kul mi je tudi to, veš, sploh nisem vedel za ta ventrilokvizem, da je v bistvu ful redko, da ljudje sami delate lutke. Zelo redko je. Veš, da je v resnici Jeff Dunham, ne, je en izmed redkih, ki si jih dela sam, pa še on v resnici zdaj ima ljudi, ki mu delajo, oziroma zdaj on šaltal na ta printer. 3D printer in si naredi lutko. Ampak je vse zriše sam, vse tako zelo. Zdaj, to je super proces. Jaz namreč verjamem, da vsak direktor firme bi mogel iti čez proces dela, ki ga delajo njegovi, recimo, podrejeni ali pa zaposleni. Pa ne, da boš ti zdaj direktor, pa boš delal na traku. Ne, ti ni za to tam, ti zdaj organiziraš delo, ampak pejt probat, ne reči, ja, morate narediti, ne vem, 500 izvodov, več tega, norma. Ja, stari, pejt pa probaj narediti, boš vedel, kaj tu je. A veš, tako da, no, zato je fajn tudi ta proces, ampak kako se znajdeš, kako sem se jaz zdaj znajdla s to, ta novo lutko, ve? Namreč upeljala sem lutko žabico Kiki, ki namreč pri ventriloquizmu je tako. Tudi posod po svetu, pri nas pa še hujš, ker tega ni, ona ima lutko v roki, to je za otroke. Konc. In rečeš, ni nujno, lutke so lahko, jaz sem gledala predstavo že nekaj 20 nazaj, eni tujci so bili, Španci ali kva, ki so imeli predstavo, ki je bila narejena na podlagi slike Vrt mesenih užitkov, pa je že tista slika, kjer je ogromna, kot freska velika slika, ki so delčki, ki se ljudje posiljujejo, režejo, tako ubijajo, tako res grozne stvari. Oni so imeli predstavo z lutkami na to temo.
To je bilo tako grozljivo, ko je lutka ubila drugo lutko. In potem se je lotila in ubila še svojega animatorja. Kocine so prišle po koncu in po koncu in vsi. To ni veze imelo z otroki. No in moj koko je namenjen odraslim. Zgleda otročje, zaradi tega, da se tu pol pride do kontrasta. Ampak otroci pa, ja, kako pa bi mi to videli, pa da, da, da. Tudi starši rečejo, a res, Ljudko, maš, bomo prepeljali otroke. In zdaj, ko sem naredil video, kako govori o kaufsanju, ful otrok je to videlo. In so starši rekli, joj, no, smo mogli razložiti otroku. Ne mu kazati, če sem rekla, da je za odrasle. In potem sem rekla, okej, okay, pa dajmo narediti en lik, ki bo čist za otroke, pa da imamo mir. Je pa resnici, moram priznati, me je zvala bratova žena, ker je učiteljica. In ti se zdaj matrajo, ne? Ker ima najprej zjutraj dela za šolske otroke, potem dela za svoje otroke, potem pridejo vprašanja od šolskih otrok, ker ne razumejo, kaj je pol dnevni otroci, ne razumejo, kaj je in tako verižno. In je rekla, kaj pa če bi imela, daj naredi kakšen video, da pošljemo, da bo otroci, kot otroci matrajo, ne? Predstavljaj si, da bi tvoja mama bila tvoja učiteljica. Pazi, moj foter je učitelj, pa če si predstavljam, da bi moj foter mene doma učil, kaj tu je. Veš, kako je moj foter mene učil avto voziti? Sem že imela izpit, ampak sem šla prvič voziti. Tako da je rekel, ne, pa kaj delaš, pa ne tako, pa pazi, pa ja, pa da. In na koncu je bom rekel, se kako si še avto sposodom, kupi pa vozi. Ker sem na čisto stresu, ki me je nadiral. Tako da, no in tako sem se naredila to žabico Kiki, in sem čisto poenostavila. Tako da sem v resnici, tle jo imam, sem vzela eno lutko, ki sem jo dobila enkrat za rojstni dan, ful let nazaj. To je taka mehka, mehka žaba, ki leži, pazi, ležeča žaba je. Sploh, v resnici, če po koncu je tako, tako da moram ful držati nadol, da se jo vidi, malo slabo se vidi oči, ker bistvo lutke so vseeno oči. Za ventrilokizem so pomembna usta, zaradi tega, da prevzame to, kar ti še bolj nategneš občinstvo, da ona govori. Ampak vseeno so pa oči pomembne, kam gleda. In kaj sem naredila? Zrezala sem rokco, prav razparala in dala noter šipko, ki sem jo snela oziroma odrezala od kovinskega aluminijastega obešalnika. In potem dala sem še malo duct tape-a in evo, in je čisto uporabno, da ta roka deluje. Až da je. Ja, Ja. No in to žabo zdaj uporabljam, se bom še malo obnovila. Tudi ta usta, viš, ko se ne da skrb, kaj je to usnice, kaj je to mehko. Nima namenega jezika, nič. Ko zelo je primitivna, ampak deluje, otroci so zadovoljni. In zdaj delam te neke video za otroke. Glih za to, ne. Vsi morajo otroke učiti doma. Torej imamo eno žabico Kiki, ki je moj otrok, jaz jo moram učiti. In ona seveda, učiti smo karakter otroka. Zihar bo en video, ko bo skozi vprašanje, zakaj. Zato, ker je to pa to. Zakaj? In na koncu jaz ne smem se jeziti, ker na koliko ta se, jaz ga lahko zadavam, mu odpulam glavo, tle pa ne, to je otrok, moraš biti potrpežljiv, ampak še vedno na koncu ta otrok stvari razume čisto po svoje. No in zdaj imam že tri videe narejene in prijateljica mi je pomagala, je pa mi naredila celo intro, pa outro, pa muziko so dodale, pa zvoke, tako da je vsak video bolj profi. In imam že prav šola doma, matematika, slovenščina in kaj že tretji, glasba. Glasba, se uči eno pesmico. Zdaj, naslednja bo pa, tudi bratova žena klicala, ti poslušaj, si že naredila nov video? Ne. Mi bomo pa drug teden imeli kulturni dan. Aha, torej bo žabica verjetno drug teden imela kulturni dan. Nice. V bistvu pol dobivaš material lahko od te bratove žene, ful, ne? Ja, samo ta pesmica, ko si učila, rekla, mi smo se učili to pesmico. Bom pogledala, katera pesmica je in potem se mi je začelo odpirati. A, valjda. Valjda, zakaj pa ne? Da petelinček je na goro šel. Kam je šel? Kdo lahko kam gre? Ne? In tako. Ja. To je ful dobro, pa v bistvu znaš ti ful dobro improvizirati tudi, ne? Kukor kdaj. Kukor kdaj. Imam momente, ki sem čisto zakrčena in potem čas mi pa tu full laufa. Tako da vedno se probam čim bolj pripraviti. Je pa dejstvo, da se jaz sem tekst napisal. Recimo za žabico si tekst napišem, pa ga parkrat preberem, pa ga pa svoje povem in vmes se zgodijo napake, takrat pol pa pač snađi se na licu mesta in pol se bolj pristno izpade, kakšna stvar. Zdaj se že več, če dalje manj se obremenjujem z govorom, kar je ful pomembno. Ker ravno samo beseda pomembno, si ti že razlagala, da to je ena najtežjih besed. Američani so me gledali kao, resno, vi imate take besede. Ker če odpreš usta, rečeš pomembno je, ha, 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 a ne.
se ne obremenjujem več tako. Tako da večino besed lahko že zelo izgovorim in znam tudi že te trike, da če ni čisto razločna, jaz vprašam še enkrat in vi spoh ne zaznate, da ni bila razločna. Tako da bistveno je, kaj je povedano, ne pa več kako. To je dobro, ampak pol, v glavu že menaš, ne vem, pomembno, znujno, pa tako naprej. Tudi to se grem, ja. Doskrat, recimo, če se zgodi, da nek se zaštrikam, dam pauzo ali pa pustim, da se snema, itak pol režem, in ok, tale ni bila fajn, bila, dajmo nujno reči, tako, ja, ja, delam ta rewriting v glavi. Nimam pa vsekakor tako nabritih možganov, da bi jaz non-stop tukaj... Ker, by the way, poznala sem človeka, pač nisem sploh vedela, da to počne, mi je povedala moja teta. En njen sosed imel govorno napako. Ne vem kakšno, nekaj na R. Ko ti imaš lahko H, lahko je Z, den pa Z, ne, Z, tak. Imel govorno napako. In nihče tega ni vedel, zaradi tega, ker je non-stop od mejhenga delal rewriting. On vse, kar je govoril tekoče, je bilo brez rejev. To meni, če je moje teti Ireni rekel teta Irena, jo je klical teta Nena, ker je njegov sin to klical njo. In ni spadal nikoli čudno. In eni imajo to sposobnost, da je to vrr. Jaz raj se pripravam, pa kombiniram. Jaz kombiniram v set. Napisan tekst, moja improvizacija, rewritinga, pa tako. Glavnem, cepljena osebnost. Už nic nisem, ker se nisem cepla. Au. Ne še. E, tega Jeff Dunemak si umenila, ne? Ja. On je tudi nekaj delal s Arsi, se pravi tako, da je nema lutke na daljinca, ne? Ja, temu se reče animatronik. Ja, ja, on je tudi, ampak mislim, da on niti še... On je dokaj klasičen v teh lutkah. Ma ali te, recimo peanut je definitivno mimična. Mimična pomeni, da je ročna, ampak da uporabljaš to gesto za usta. Potem imaš pa Walterja, pa večino ostalih, ki so pa ventriloquistične lutke, ki so pa na, mi rečemo temu, no, pištolo, no, ki ima nekaj noter, v resnici drži glavo tle na palci, je pa fata nima tle. Moja fata je taka primitivna verzija tega. To pomeni, da je, da imaš nekje neke vzvode skrite in glava je tukaj in je to povezano. In kaj narediš to, se usta odprejo, ko narediš to, se, ne vem, pogleda levo, desno, ima to. Zelo rad ima ta old fashion. Veš, doma pa ful animatronikov, pa tudi se fura na te fore. Kaš, kup enih lepih slovenskih besed. Ma ful animatronikov, pa se ful fura na te fore. Paul Zerdin. Paul Zerdin je, napiši se Zerdin, je Anglež, ki je zmagal na America Got Talent. Do zdaj so trije zmagali. Na prvi Terry Fater, pa on, pa pol tata mala Darcy Lynn. No in on pa ima ful animatronikov. In sem šla ga gledati novembra v London, in dejansko se njegova lutka detka pripele z motorjem gor, pa pa lutko, več jih ima očitno, pa lutko v enem momentu odloži, pa se z njo pogovarja in zraven nje stoji, pa pa odide z njo in lutka obsedi. Tako, obsedi, oči ima itak nepremične ta lutka in obsedi. In on gre občinstvo, se pogovarja, v enem momentu lutka dvigne glavo in pogleda in blablabla začne govoriti, ker on ima daljinca nekje v žepu. To dela še večji magic, ker bistvo ventriloquizma je, da je vstati na tek, da je magic, da nimaš feelinga, da to dela animator. Ja, ja. To je danem tudi povedal na tem intervju z Mark Maronom, da mu kdaj lutke, kakor kaj snima, ne, kakaj za televizije, kakaj promote ali pa neke intervjuje, pridejo tehniki in mikrofon prilepja še lutki gor. In mora ti prav razložiti, ne, se to sem jaz v bistvu. Se zgodi, meni se je že zgodilo na enem nastopu, da nismo imeli mikrofona na glavnega. Tako je bo še čisto na začetku. In vzemam nek nastavk, ko ga daš oko gre vratu in je v tako oblike, da daš mikrofon noter in mikrofon samo sebe tle stoji. Pa tudi zdaj znam že handlat to, ampak je ful boljš. Da, če imam jaz tle lutko gor, pomeni, da ta del telesa je, kot ga nimam. To je tako. In zdaj, ta del mora pa funkcionirati kot moj, zaradi tega, da je še večja iluzija. No in pridem, in če imate na glavni, ja, imamo kravatnega. Nisem pripričana, če je to fajn ideja, damo ono gor, tolika svina, se kako rede. Imate stojalo za mikrofon, ker tu je pa druga varianta, da pač mikrofon sam stoji. In nisem niti stojala, nače bom se znajdla. In pridem, naredim prvi del stand-up pa mikrofon v roki, za drugi del pa prosim enega z občinstva. Občinstvo je bilo tako soba, to ni bilo 300 ljudi, to je bilo enih 20 ljudi maks. Rečem, gospod, da bi vi meni držal mikrofon. Nače sem vam zafrkavala, res nijem stojala, samo tle ob mene se postavite, pa mi mikrofon držite, da bom lahko izvedla nek štos. Rečem, ona ni problema. Mi postavila mikrofon,
Jaz začnem furati kokota, končno čez minuto ali dve začel meni mikrofon, kokoto mikrofon, meni mikrofon, kokoto. In potem sem v enem momentu jaz pol sledila temu mikrofonu. In se da, ka Stevie Wonder, zveš? In potem sem mu rekla, ste gospod, to vse jaz delam. In bil, a ja! In je bil ful dober moment. To sem se spontano samo naučila, potem sem pa neke dokumentarce gledala pa brala in sem gotovila, da to je ful fajn. Da če že delaš iluzijo, da jo kdaj zlomaš in razkriješ zaradi tega, da reče oni, a ja, pa res, to ni živa oseba. Kaj ljudje tako ne sedajo, da imajo feeling, ta piščanc je živ. To so dve osebi. Tako da, zato je ta prišel z mikrofonom, pa men ta mikrofon pošiljal. To meni, da je dobro narejena fora, evo, da je prepričljivo. Da nekaj delamo prav. O, ja, in ni sam to, ne, fora tem, da ti imaš ta material s kokotom, je primeren hkrati za otroke in za starejše, ker imaš te odrasle podtone noter. Dejansko imaš večplasten humor. Ja, res je, ja. S tem pa, da še vedno grem kdaj, kar se tiče otrok, posebej v teh časih, ki jih treba čuvati, bok ne dej, ki da jih zvejo kakšno kletvico ali pa sliši ali pa kaj so v vatkah, gre pa čez, ne, in potem se starši malo tako, malo zategne, ja. Ker tle imamo in joške in imamo in kao se neko, sem rekla, čeprav vedno je, tudi koliko je vsi ten pubertetnik, ni blih odrasel, ker ga ful hormoni matrajo in pa predvsem pove preveč, nima tega, ne zna biti politično korekten, ne zna biti, kako se mi že reče, da si, se vidi zjutraj. Ni samo cenzuriran še, ne? Recimo temu, lep izraz, ja. Samo cenzuriran ni še, ja. In s tem seveda je tak mene skozi spravila. Oziroma celo zdaj se izkazuje, da njegov karakter, ki se kar razvija dalje, da ne sem, da se ne samo cenzurira, uživa v tem, da se ne, ker gotovi, da dobi pozornost. In košnic se vse dviguje nad mene, ne? Kar pa tudi je ena od zakonitosti ventrilokvizma, da ljudka mora zmagati, ker drugač, če si ti zmagal, zakaj si tam. Idealno je, če Lutka zmaga, pa ti, pa ona, pa ti, pa na koncu ti, kao yes. Po pa Lutka nekaj reče, pa še vedno ona. Kot da občinstvo že misli, pa zdaj, a veš, ne? Ja, ja. Ja. To je ful dobro, to je ful dobro. Mislim, ta koko karakter, ne, zdaj koliko let ga že razvijaš? Začela sem ga v 2016, torej zdaj že četrto leto. Je pa rabi čas, ker tudi pisanje tekstov za njega ni bilo tako simple, še vedno ni, zato je, ker ni to stand-up, ni to, mora biti, bolj idealno je, če so te enovrstičnice, ne, one-lineri, da je tak, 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 pa tudi če malo daljša zgodba, kde to skus preskakuje. Jaz pa resnici imam rada to zgodbarstvo, tako, da so te noter, ampak da je tudi malo. In meni je resnici ta energy ful všeč, da ti nekaj časa razlagaš nekaj ne čista tišina v dvorani. Vsi samo pozorno poslušajo, niti ne vejo, kam greš, niti to, ampak pa puf, nekaj vseka. Jaz, bele to všeč, celo streaming temu, da je tako kratka, kratka, pa traja, ne. No, pri njem pa tu ne funkcionira, zato je, ker je preveč govora, ker bo on, čutim skozi njega, včasih se zgodi, veš, da skozi njega čutim, pohecno, kot se odvojiš, da ne imamo dolg, včasih se predolgo govorim, da, ono, da ostane, da ureduje, dobro, kje smo zdaj, koga ćemo kaj po seksat, ta sistem, a veš, tako, v to smer gre, ne. Tako da rabi čas, jaz rabim čas z njim, bi pa bilo seveda bolj, če bi še več vadila. Ah, vse to zihar si pridna, ne, vse to v tebi res nadvomim. Ti zdaj recimo, ko delaš ta nov karakter žabe, ne? A si spišeš tako, ne vem, to je mlada žabica, ali je tako iz Ljubljane, iz tega predela, ali je, ne vem, kako imaš podroben opis teh tvojih lud, ko jih generiraš na nov? Zelo dobro vprašanje. Ker resnice tudi tako dela se lik, vsak, tudi ko ga imaš v gledališču ali pa tudi mu narediš to neko osebni profil. In si zmišljaš čim več stvari o njem in tako sem jaz vsemam pri liku Snežilke Fate takrat, isto to spomnila, ampak sem se tam naučila, da imam eno lasnost, da sem pozabljiva. Jaz to vse napišem, naložim, čez dva dni več ne vem, od kje in kaj. Torej, nastavam neke stvari, recimo pri žabici, ona je otrok, ker resnice ni liko obožvalka šole, pa seveda razmišlja tako kot otrok po svoje. Tako, ima neke zaključke, ki so ful logični, ima čist napačni, pa čist prav ob enem. In to je maks, kar si dam. Pa kakšen glas ima. Ali ima na glas, ali se oglaša, ali se zadera, recimo. Če vzamem se te lutke, predvsem, prvič v pepetu, kakadudu se zaganja,
Pa ima riba v glas in je k en reper, če pretiravam še s telesom. Sam da tega ne počnem s telesom. Foxner je bolj tako, Foxner, ker ima take brčice, mi zgledajo francoski in potem on tako govori. Bolj nekaj ritem govora. Koko je, koko je tako, koko. Je v snici lik glas, ki se mi zdelo, da paše. In ga puščam in vem, kam se bo razvil. Pri žabici sem naredila, da je taka. No, nehno govori. In imam celo težavo, zaradi tega, ker vsnici lutka je fajn, da je glasnejša od mene. Zaradi tega, ker potem ta razlika, da je malo zadenfana, zgine. Pa ne, pa te tako govori, pa bolj malo pretiha. Kot zdaj jo treniram, da bi bila glasna. Je pa tak otorok. Torej mejhen glasek, ki ga lahko naredim tudi tako, vidiš. Kiki. Ja. In tako naredim. Torej, otrok je, pa kakšne forema. Kakšne forema. Recimo, preko, kot se je izkazalo, ful dobro. Glih, kar nam je elektrike zmanjkalo. Ne, zdaj imaš ful žvaliti. Ja, če dale več. In tale tvoja žabica, recimo, toliko sem se prej pogovarjala, sam daš v neko situacijo, ne vem, zakaj za zajtrk ne smemo jesti piškotov? Tako, in potem se dam v resnic v spomin, lasten, kako je bilo, kot bil otrok, tvoja logika, in, ali pa v spomin, ki mi kdo kaj povedal, ker te zgodbe, ki imajo ljudje otroke, to je tako zlata vreden material, nekaj, kaj vse izjavijo, mislim, to je neverjetno. Tako da, ja, tako ja. In zdaj pri žabici je tako, pa fore so lahko zelo, skoraj na prvo žogo za otroke, ni treba, da so preč komplicirane, pa če žabica pade, je to najbolj smešno na sveta, veš ta, slapstick varianta. Ja. Banane na lupek, ha, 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 ha. A veš, in pa je otroc, dobivam komentarje, ful radi gledajo žabico, ful jim je všeč in pol, ki konc filmčka še dolgo o tem debaterijo, kako se ona ni učila, oziroma kako se je učila in kaj vse je ona, veš ne. Ja. Sam to je ful dobro, v bistvu, če ta lik narediš lahko, ne vem, 15 minut, imaš to material za po šolah, ne? Recimo, sej, začela sem delati, ker sem bila malo izvana na nek način. Nekaj moram početi, vemo, da biznisa trenutno ni, ko bo konc krize, biznisa še vedno nov, saj ne takoj, ker kdo bo dal denar za komika, ko bo prišel do prvega denarja po dolgem cajtu, a ne? Vsi smo se veš, da smo se vsi, tudi ti si na novo delaš te pogovore, vsi smo se nekaj orientirali na internet in s to žabico sem, vsi, če že ne vadem, daj si nekaj videe, pa pol to objavlja, boš vse primorana, da nekaj počneš in se je skazalo, da je ful fajn in da mogoče res bo iz tega si še kaj izcimilo, ker tudi pa imam en lik, ko hodim po šolah, je pa super, je pa super, ker potem je to primerno za otroke, ne. Pa vzgajaš tudi svojo publiko, ne? Veš, vsi te poznajo pol potem, ne? Ja. Dejstvo je, da na nek način vzgajam svojo publiko, da me spoznajo, vzgajam ljudi, Slovence, kaj to ventriloquizem je. Ker še vedno jih veliko ne ve. Še vedno je, ker rečem ventriloquizem, je manj, vsi četrtina ljudi v dvorani ve, včasih tudi manj. Torej, so tako, poprečem trebuhogovorstvo, pa so pa... Aha, in pa jih je nekaj, ki jim potegne, ostali so pa še vedno in potem pokažem, kaj to je. Ne. Tako da jih všnici, ja, všnici jih moram vzgajati, pa najboljš čim prej. Mm-hmm. Pa tudi, da se ljudje navadijo na humor, ne, ker ni vse resno v življenju, kdaj se lahko tudi kaj pošalimo in tudi na svoj račun. Tako je, čim več. Ne. Ker, veš, kdaj se mi zdelo, da bo res kriza ratala, pa pol, hvala Bogu, se je sprostilo na začetku te karantene, ajde recimo drugi teden. Ko sem komentirala, kaj že... Aha, ena obleka je bila. Od ene vremenarke, črna obleka z belimi temi nekimi manšetami, ki so dol visele. Ko so zgledala, kaj WC papir. Takrat je bila pa tema WC papir. Zdaj, kaj pa gledaj, kako je fashion, razumeš? Fashion napredna, ki je dala si ta WC tja. In so me eni kao, ja, ste pa tudi zoprni, vsak se obesne, vsak mi detalj pa ni gledo. Tako ful je bo negativnih komentarjev. Moja frendica je rekla, kaj ljudem? Očitno so živčni. Zdaj sem se pa malo sprostil, pa videl, da ni nič narobe, tako da je zelo dost dobrih štosu kroš. Zdaj smo pa že v fazi, ko so se začeli ponavljati, pa je malo že dolg čas. Ker zdaj cajt počas, da gremo z te karantene, ker ljudje tudi mi je zmanjkalo in entuzijazma in vsega. Ja.
Pa odzunaj je pomlad, ne? Narava se prebuja, mi pa še kar doma. Tako, ja. Si greš kaj ven, ne? Na zrak, na sprehod pa to. Ej, ful mal sem hodil na začetki, samo enkrat na tednu v Štarcuno. In zanj sem šel ta prvič s fotiča mal našetno, da sem naredil mal slik še te prazne Ljubljane. In je bilo tuk dobro, ej. Tuk dobro je jed. Veš, čez ovakem imamo en drevo, kakor zdaj je brstev, ne? In pa prideš na Kolodvorsko in vidiš zelenje. In narava, na polno dela, na polno. In je prav lepo mal jed. Ja, prejšiš me prijatelj zapelje po eni ulici, tle v bližin, ko sem doma, tako poglej to. In prideš in je cela ulica, sem že bila parka v tej ulici, mene pogosto, polna cvetočih dreves. Tako prav, wow. Tudi smo mi vsi doma, ima tudi svoje pozitivne. Prav, malo smo se ustavili. Nismo več, aš, da nemam, tu pa imam, ono nič nimam. Čeprav, verjetno tudi tebi zmanjkuje časa. Ker pol vseeno, ne, določen čas rabeš, da pol prežgeš internet, pa se s kom kaj zmeneš, recimo. Ampak malo smo se ustavili. Narava nima tuk smoga in je vse tako. Park v bližini, kamor peljem psa, da se opravi svoje nujne dolžnosti, je tudi delno je otroško igrišče, delno je pa za vse. In je tam tako, pač trava zgažena navadno. Zdaj, ki ni otrok. Veš, koliko je njih marjetic, pa regrada, tako sem bila, wow, nisem vedela, da imamo mi tega toliko. Tako narava se malo celi, bi se temu rekla. Ja, ja, odgovorno bi se bomo mogli obnašati do narave, do sebe in kot družba bomo malo odrasli, upam. Jaz se bojim, da ja, 2 tedna, pa bomo pa spet nazaj. Točno to, ja. Točno to, business as usual. Tako, ja. E, to, kspre rekla, dejansko, da imamo full cajta, ne? E, te pogovori, ja veš, pa to še vzamem, neki cajta za montažo, pa rezanje, pa eksportanje. Nekdo, neki delam drug teden in je tako, a lahko tako v sredo se dobimo? Ja, kamot, sreda, ni panik, kdaj je to jutr? Ne, ne, tako čez 2 tedna. Ne, ker pač si zafilamo nekako vsakdanik, ne, a veš. Ja, si ga, ne, in pol začne zmanjkovati časa. Dejansko. Točno to. In tudi recimo nekaj pišem, ne, nekaj pišem novega spet, ne, beležke so tle na mis. Preden. In, ja, ampak še vsem premalo, sem mislil, da bom več. Par stvari nas je presenetilo, recimo, ful bomo brali. Eno knjigo sem prebrala. Ful bom imela vaj. Dobro, spočila sem se. Kaj bo še? Edino, kar pa res počnem, ampak to sem začela, po moje šele drugi ali tretji teden karantene, če gledam, drugi teden. A recimo, 12. se začela, 24. sem začela jaz. Začela sem telovaditi redno. Bravo. Odkar je karantena pa redno, ko bil tako, pa se šel ven, vedno 3-krat mora iti, a ne opraviti. Ampak včasih se te ne da, pa ga pol ne peleš, ven več je živčen, da bi ga na dolg sprehod pel. Odkar je karantena, vsak dan 1 ura, najmanj. In ja, žal, se vile padajo, ali kuk. Jaz sem se že navala, kako se izogibati ljudi, kje, in ne grem v Tivoli, čeprav je najlepše, ker tam je gužva, ampak grem po teh ulicah, pa prijem do neke poljane, ki sem rekla, wow, kako lepa poljana, eno samo zelenje in pol prijem en dan in je njiva. Ker je nekdo vzoral. Oprostite, hodila sem po njivi. In zdaj hodam okol njive. Pa vsak dan eno telovadbo. Eno, ki mi je dala moja trenerka, 3x pa to, eno pa, ki je neko pilates, ki se malo nateguješ. Pa ene nisti pilates dela. Tako, ki traja 40 minut, ki je ful govora. Kako moraš kaj naresti? Že vem, ampak še vedno počakam, da mi pove. Še no. Da se namatram preveč. To je ful dober trening za tebe, ne? Ker ta pilates delaš ful v bistvu na preponi tudi, ne? Ja, pa na hrbtenici, ki pa imam jaz. Mi imamo vsi v družini, foter se po stran drži, brat se naprej. Moja mama je bila tako, ki se rekel po ravnej, hrbtenico je naredila. Veš, tako da, tudi jaz več se naprej držim. Gledam, ful moram paziti, ker boleče, tudi boleče sklepe imam. Se mi je že zgodila poškodba, ne? In to zelo huda poškodba napram temu, kaj počnem. To je moja leva roka, to je pa moja desna roka. Zdaj, če se vidim, tukaj imam mečken zatečeno. Ne vidi se na kameri. Tukaj je mečken zatečeno. Ja. Lansk let sem imela bulo, ker se mi je od preveč obremenjevanja pri animiranju lutk zateklo. Torej moram ful biti fit in paziti na to roko, ker brez te roke, sej lahko imam animatronika, sem ni tako simpel, ne, in tudi drago. Tako da boljš, da imam fit roko in delam na tem, da imam res vse mišice fit, zaradi tega, da tudi konc koncu moram ceno čas sama nesti ali pa kaj prenesti ali pa lutko v roki tudi pomeni, da mora ta roka imeti.
se zgodi, da po dolgem času, ko dam lutko v roko, je ono po dveh minutah, ka, bi bilo tle nekaj, veš, da bi gor držalo, ka, boli. Zato. In probam biti, probam ujiti starosti. Ne se ne. Nobeni ne, ne bo. Starost je nekaj, starost je nekaj lepega, ne? Ker edina alternativna staranju je smrt, na žalost. Ne? Ja, tako da v osnovi, če moraš zbirati, star raž. Ja, ja. A veš, pa modrost pride s tem, ne? A veš, tudi, mislim, ti si ful všeč mi, ker si zelo zrela oseba in tudi tvoj način razmišlja, nek se kdaj komiki pogovarjamo, ne? Se prav vidi, da imaš, da si dala veliko stvari že skozi življenje, no? Sem pa še vedno me presenečajo stvari, ker pa je fajn, ne? A veš, nek otrok, ne, ki je butast včasih kao. Včasih kakšno tako, prav, a ja, okej, ko, tu sem jesla. To je the best, Lucija, to je the best. Rečeva folki, ne se imajo lepo, pa ne gledajo, kje si ti zdaj to na YouTubih, na Facebookih, kje imaš vse te stvari zdaj, žabico pa to? To mi pa lahko ti poveš. Torej, žabica je na YouTube kanalu, ki imam svojega, mislim, da je Lucija Čirovič, če vtipkaš, se najde. Bom dal povezavo link. Super. Pa imam kokata tudi tam, imam neke stvari pa tudi na IGTV. Zdaj pa stvar, ki bi tebe vprašala za heci. Če dam jaz, aj boljš, da imam samo na enem kanalu stvar, recimo, kokota, recimo, ali ne ga dam tudi na IG, pa da je tle prihajavan in tle, kaj boljš? Recimo, če si na YouTube, YouTube je super, zato ker je lastnik od YouTube-a je Google in te bo iskalnik ful hit najdu. Ampak, če daš pa recimo to povezavo na Facebook, ne? Pa Facebook, zato ker je to druga firma, tega noče glih promovirati, tako da je fajn, da hkrati nalagaš tudi na ta Instagram TV, ne? Ki je pa od Facebooka. Tako da ljudje, ko živijo na Facebooku, te vidijo in ljudje, ko živijo na YouTube, te vidijo. In ljudje, ko te googlajo, te vidijo pa je posod. Ne? Odlično. To je ena stvar, druga stvar pa, če imaš, recimo tvoja publika bo šla gledati in žabico in kokota, ne? Koko si rekla, da je malo bolj freh, ja. Tako da mora biti je smiselno, da je za sebe, pa žabica je pa uno, kakor lahko daš za otroke tudi, ne? Da bi naredila dva fajla, ali kako? Ja, ali pa lahko imaš tudi dva channela posebej znotri YouTube-a, ali pa tudi na Facebooku, se veš, to imaš page-o že cel kup narbaš, ne? Se pravi, da je koko, ker na YouTube-i lahko tudi določiš, je vsebina primerna za otroke, ne? To sem opazila, ja. A veš, in fora tem, da tvoj koko ni primeren, žabica pa bo, ne? In otroci ti ful generirajo več ugledu. To nisem pomislila, veš, ker več preživijo na teh social medija, kakor starejši in to najbolj popularni YouTuber je trenutno nek otrok, kakor odpira igrače pa se igra z njimi. To... Ja. To pa se vidi, sem malo staromodna, tega pa ne zastopam. Lej, se noš misle, jedan se vzmešal, jaz ta Facebook naštekam čist dober, ne? In po mi ga grejo še spremeniti zdaj. In jaz ne najdem, že prej nisem nič najdel, zdaj še ne vem nekot je. Razumem, da, ja. V glavnem, tako rečva, pridite, ja seveda pogledati na IGTV bom se naložila, pa na YouTube bom poskrbela, da bom naredila posebne kanale, da ne bojo otroci potem videli preveč stvari. In bom, mislim, da bom enkrat na teden nekaj objavila gotovo. Bom pa začela sodelovati tudi na eni lokalni televiziji, mislim, da s kokotom, ampak o tem pa spremljajte, boste že videli. Evo. Pa ful si aktivna na Instagramu in Facebooku, ful pridno objavljaš. A se ti zdi, zato ko sem malo šlampasta po vseh teh stvarih, a ne? Tako da... Ne, pa una, ko sem imela Ona Plus, si tudi napisala? Ja, na zadovoljna.si sem pisala blog to. In tisto mi je bilo zelo veselje, ampak zdaj, ki je ta kriza, so skenslali vse. Niso skenslali, rekli so, da dajo vse na pauzo. To pomeni, da do nadaljnega se vse te strani ukvarjajo predvsem s korono in s temi zadevami. Čeprav jaz verjamem, da bi kakšen zabaven blog, ker valjda se ne moram izogniti korone, bi pisala pa recepte, kako narediš, ali pa kaj delaš doma, ali pa kako ne ubiješ partnerja v tem času. Tako da, evo, to je to. The best. Ej, ne, ampak to je ful dober, ker v bistvu, zato, ker in nastopaš, in ventriloquizem, in povezuješ, in igraš, in pišeš, ti imaš ful enih znanj, kakor zdaj, ko se bo sprostila scena, se ne more trajati to 100 let, ne?
bojo tebe takoj lahko ponucali ljudje, ne? Ker veš, ful stvari znaš delati. Ne? To je tudi filmčke, tako kot ti montiram sama. Ne? Ja, upam, iz tvojih ust božje ušesa. Če me rabite, tukaj sem. A imaš še kaj zga prijatelja te pri sebi, da še kako reče v kamero? Ja, vmes sem nekaj šarla in sem ga nataknila, tako da. A, boš kaj rekel? Kdo je to? To je pa Matej. Čau, Matej! Lepo, da si končno pozdravil. A bi pozdravil gledalce? Zakaj? Kako on je zdravnik? Pa ne tako na nekega srati. Dej reči, recimo, ne se imajo fajn. Ne te se fajn, recimo. Ja. Boš ti kaj vprašal, Kokota? Jaz sam. Ej, Koko. A si kaj pirhe delal? Kaj, če sem? Če si kaj pirhe barval. Ano, jaz njeno zdaj podarvam pirhe, ali kaj? Ne, ne razlož, da si... Kako si se imel zdaj v karanteni? To so da ena na zadnja jajca. To je to. Ok. povej, si pa pogruntal nekaj. Ja, pogruntal je, kako, katera številka je najbolj pomembna za tiste, ki zdaj so v tujini, pa bi se radi vrnili nazaj v Slovenijo. In to ni 1-1-3, ampak je 4. A veš, zastotiš? Ne razume. razume. A lahko zve kako gre? Kam pa se ti tako mudi? Kao sad? Na neheno. Koroza, kaj? Oh, zatežena je. Rešite kako to iz karantene. Tukaj narediti z Lucijo katastrofa. Oh, non stop je tukaj. Aj, čau. Folk, fajn se jemte. Dam linka od spodi. Hvala še enkrat, Lucija, super. Tudi tebi. Uživaj in uživaj, lej. Dokr se da. Čau. Zbira. Čau.